Eden izmed zanimivejših dvobojev druge slovenske nogometne lige je potekal na Ptuju, kjer je domača Drava pričakala ekipo Radomelj. Radomlje so imele priložnost, da bi zmago skočile nazaj na prvo mesto, ampak tole je bila že prva akcija gostov, poskus od daleč, žoga na koncu visoko prek vrat. Prva akcija tudi za Dravo, podaja pred gol, poskušal je Kidriča z glavo, nekoliko zgrešil vrata Radomelj, to je bil tudi prepovedan položaj. Nova akcija za Radomlje, žoga pred vrata, veliko priložnost je zapravil Zorc, ki je takole meril vdaleč, ampak nekoliko previsoko. Potem pa še prečka za Dravo, Berger je meril daleč in žoga je končala zgolj v prečki. Tole pa je že akcija, ko je tudi padel prvi zadetek na tekmi, oddaleč je poskušal Zorc in premagal vratarja Drave za 0:1. Izjemen zaključek Zorca, nekaj malega tudi sreče in to je bil tudi gol za Radomlje, ki je odločil prvi polčas. Drugi polčas in prva kombinacija gostov, žoga pred vrata, Grvala je bil nevaren, ampak odlična obramba domačega vratarja Mušiča. Nato izjemno lepa kombinacija Nastja Čeh in Roškar. Padel je bivši slovenski reprezentant Matic Zupanc, je storil prekršek za 11-metrovko in prejel še rumeni karton. Žoga na bilo točko, Čeh pa je bil tokrat izjemno zanesljiv izvajalec in Nastja Čeh je pokazal, da še vedno zna pri svojih 37 in je v temle prvenstvu kar velika okrepitev za ptujsko Dravo. Potem velika priložnost za nogometaše Drave, sam pred vrati je bil Tisaj, zadetka ni bilo. Nato pa še ena akcija in gol za 2:1. Lonzarič je bil na pravem mestu po asistenci Čeha, lepa žoga na drugo vratnico, Lonzarič pa je popeljal Dravo do popolnega preobrata in po zaostanku so domači vodili z 2:1. Radomlje oddaleč in nekaj dela za vratarja Mušiča, še en prosti udarec in še enkrat brez velikih težav za Mušiča, ki je žogo uspel izbiti, in Drava je s temi 3 točkami tudi zmagala in prišla visoko, iz 8. namreč na 3. mesto. Razlike v drugi ligi so v tem momentu zares zelo majhne. Radomlje pa še vedno ostajajo s točko zaostanka na 2. mestu, prvi pa še vedno Aluminij iz Kidričevega.